Der Wiedeltor. Evo, tole je naša prva točka. Gledajte, kako je lepo. Evo, gremo no tu jamo. Vidim na drug stran luknjo. Wow, gledajte, kam pa zdaj prihajamo. Dobro jutro. Joj, kako stresno se je začel ta dan. Danes grem na en izlet. Lep izlet. Super bo, tako da gledajte do konca. No, ampak začelo se je stresno. Dogovorjen sem bil na agenciji, da me poberejo od 9 do 15 čez 9. Me pa kličejo v sobo iz hotela pred pol deveto, da so že tam. Jaz sem rekel, dobro, rabim 3 minute. So rekel, aj, dejte, jaz uno hitim. Vmes me kliče še uno od agencije. Pa se z njim pogovarjam, pa dej nehaj nakladati, ja, vem vse, dej, da se zrihtam, ne. Dober, prekineva, jaz naprej rihtam, me kliče še un šofer, ki me je čakal dol. Ja, Madonna, dejte me pustiti, da se zrihtam, ne. Hitim, vse sem rekel, joj, sem, da nam kaj pozabil, tf, vse še preštudiram, da nam sončno kremo pozabil, kupalke, da nam pozabil, brisače, da nam pozabil, aha, dober, imam vse, letim dol v avto, super, se vozim, aha, vse še preverim, imam, no, popa, en trenutek pa, sem dal kartico v kamero, najbrž nisem, to pogledam, ni kamere, ni kartice v kameri, sem rekel, joj, Bog se usmil. In evo, in pa gruntam, joj, kam zdaj? In pa se spomnim, morda imam pa GoPro v ruzaku un, ki mi je crknil, pa je kartica noter. Pogledam, je, kartica je, dam noter, še 60 giga placa, super, dober, hvala Bogu. Tako da se je to rešilo. No, pol me je pa na WC začelo moditi, eno uro smo se vozili, eno pure me je tako na WC modilo, da sem mislil, da bom umrl. Tako da začetek stresen, ampak bo pa naprej lepo. Tako da glej tole do konca, ki bo zanimivo. Danes je še pričakal zajtrk, ful lepo so nam pripravili, tako da sem se še fino najel. Lejte, kaj vse imajo. Tole tortico sem si privoščil. Pa še eno bom maznil, tako da lepo. Zanimivo, da ne moramo jeti peš, nas morajo s tem lepelati. Zdaj so nas na pomol pripeljali s tem kamiončkom, ne vem zakaj je bilo treba. Zdaj gremo pa na ladjo. Pa ne da bo tudi ena od teh ta velikih. Ja, lejte, tale bo. Lejte, fino, razkoše. Jaz se pa tle grebem, da bom čim prej prišel, da bom dober mes dubil. Lejte, to je ladja za 5x več ljudi, kakor nas je. Super bo tole bo pa super, res bo super. Pa še tako ne bo treslo, pa nabijalo, pa tu, wow, noro. Ni sicer bila ta prva ladja, ta prva je ta. Ampak je ta druga, ki ni nič slabši, lejte, tle že neki šank imamo, boj banane, vse, lejte. Ful dobro zgleda, jaz sem se zdaj tle zagrevil za neko senca. Malo sem preštudiral, kjero smer gremo, s kje ne, ne bi bilo sonca. Ampak še zmeram, ker nas je tukaj malo, bo zmeram možnost neko senco najdeti. Sem ga pa ful ustral, ker sem v merelkah šel. Sploh ne vem zakaj. To je bila una panika, zjutraj na hiter. In sem avtomatsko merelke ubil. Zgleda, da prihajamo k naši prvi točki. Danes je tudi vidljivost malo boljša. Se mi zdi. V glavnem, lepo bo tole, lepo. Evo, tole je naša prva točka. Lejte, kako je lepo. Tle bomo zdaj šli iz tem kanuji, vidite take, ki imajo drugi, bomo šli noter v neko jamo. Tole bo res fantastično, pravite, kako je to lepo. Wow, lejte.
Samo, veste, kaj imam spet skrb, ne? Vse stvari je treba pustiti na ladji ali seboj imeti. Ne vem, zdaj človek je da rekel, da denar ni seboj vzamemo. Kaj če zdaj, joj, groza, groza. Aha, tu ne bomo sami veslali, lejte, teli mojstri na zboju, pod vas se bomo noter usel. Pa vse je tu dobro, lejte. Manj sigurno me bo ta prebrnil, kakor sam sebe, ne? Tako da... Super, super, super. Tole mi gre pa na živce, ker so vsi tako počasni, da je to za znort. Za znort, ne maram počasnih ljudi. Uf. Pa tisti, ki so bolj počasni, bolj se redejo naprej. Uf, mečkin je bilo stresno. A gle mejhen čovenček, za ne v slučajno kje prebrnil, ker imam, hejte, telefon, pa še ta ozmo, pa ga nočem zmočiti, čeprav no, ta ozmo je tudi za vodo, samo bi mogel še en okvirček najbrž gor dat. Ne vem, nisem to študiral, tako, da je bil kar projekt prideti gor, drugač pa, lejte, fantazija. Je pa fino, ker sem sam in me lepo sam ga pele. Tamo je enih čovnih, ok, thank you. Vidite, v enih čovničkih so tu trije, tako da takole je tule najboljši. Evo, lejte, že tole je zanimivo. Kakšne formacije skalne. Temle odzad pa zgleda nekam noter zavijemo. O, tle lepo senčka. Ne, zdaj tle najlepši bi bilo, če bi ti sami dal čoven. Pa bi se lepo tle le sam cel dan vzel. Pa da bi se vozil malo okol, malo kopil, lejte kako je to lepo. Lejte kako je to lepo. Wow, noro, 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 noro. A, zdaj pa gremo noter tamle v neko laguno. Prav zanima, kako tole bo. Mislim, kakorkoli že bo. Tole je ful lepo vse, tako da tudi če jama ne bo nič posebenega, bom glih tako zadovoljen. Drugač pa sonce nažiga, tako da ne moreš verjeti. Nekaj škoda, nisem še v majci. Sva pa s tem mojim majstrom delač najhitrejša, seveda, zato ker ima samo mene. Tako da... Super! Evo, lejte, jaz... No, tole pa zdaj zgleda, gremo v to jamo, ki je bila obljubljena. Me prav zanima, kakšna je, kaj je. Pa želite, verjetno je samo jama, ampak zagotovo je pa zanimivo. V gužvo pa seveda, na takih placih sem jo že navajen. Ampak dobro, tukaj je tudi... Kaj bo senca, je čist dober. Ne vem pa kaj, ne, ne, sem mislil, tam ljudje ven grejo na koncu, pa ne grejo, samo pač traja. Dajte, v besedno v vrsti čakamo. No, zdaj smo pa že čist noter v jami. Ne vem, koliko se bo videlo, ampak lejte, zanimivo, kapniki, vse. Tako da... Dobar, nekaj, dobar. Aha, lejte. To je zgledalo malo bolj tako, brez sveze. Ampak... zdaj pa šele vidim, lejte, kaj je to hudo. Lejte, wow. To smo zdaj prišli čez lukno. V neko laguno bi lahko temu rekel. In lejte, kaj je hudo. Lejte, wow. Noro. Aha. In bolje zdaj tle problem, ne. Enkrat eni noter hodijo, drugič ven in je tako. Mislim, res huda tale zadeva. Res, res. Lejte, v kakšno osko lukno bomo tu šli. No, se tle smo prej ven prišli, ne. Ampak zdaj se vidi, koliko je oska in vidite, lahko sam en čoven gre in zato je nastala ta gužva. No evo, pa smo spet ven prišli, lejte, te kapniki zanimivi. Tle tudi še ena laguna, sicer ne tukaj izrazita. Tamle tisle steber,
Ja, fantazija, kaj ćeš drugega reči? Fantazija. A zdaj pa ne vem, gremo kela naprej, še kam noter. Pa se ne vem, iz kje smo prišli, da sem čist po pravici povedal, sem že zgubil malo orientacijo. Wow, lejte, kam pa zdaj prihajamo? Ma, lejte, to je noro. Lejte, to je noro, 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 lejte. Škoda, ker ne moram in snemat in slikat in da ste kakšne fotke bit levle. Wow, wow, tole, tole je pa res, wow, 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 wow. Ne, zdaj moram pa še kakšno fotko narediti. Fotke pa pogledajte na Instagramu. Sem mislil kakšno fotko narediti, pa ne bo šlo, ker sem mi telefon pregru. Glih zdale sem je mogel, pa tlele bi bile take hude fotkice. Lejte, bo pa drugače pa malo več videa. Ejte, vse je za nekaj dobro, tako da, ejte, mislim, tole videti, tole je pa res fenomenalno, no, si pravim. Lejte, 4 stvari bomo kao šli danes pogledati, na 4 otoke, to je šele ta prva. Kaj vse še bo? To je, wow, wow, wow. Evo, tle so zdaj pa že naše ladice, po mojem, da tle zdaj čujemo zadevo. Lejte, kako je ta luknja bila. Kakšne lepe zelene barve, ful hudo, ful hudo. Samo to lahko rečem, top tole, res mislim. Wow. Wow. Super, res, super, super. Zdaj je verjetno tole pa končano. Sem še na ladico me mojster zapele in to je to. Ful dober, res. Verjetno se strinjate z mano, napišite v komentar. Zgleda, da sem se zmotil, ni še konc. Lejte, še semle gremo. Sicer zdaj vse skup že malo podobno ratuje. Ampak se nič ne branim, če se še malo zapeljamo naokoli. No, tukaj gremo, če sem tako vink zanimiv. Spet lepo malo senčke. Lepe barve, super, super tole, mislim, res, res tole vredno tega denarja, da sem plačal, se pravi, mene 45 evrov me je tole celodnevni izlet pršel, pa je že zjutraj bil zajtrk, kosil bo, skusil neki prigrizki, skusil zapit, vse imaš, all inclusive imaš cel dan, tako da, ful dober. Evo, zdaj se pa tisle pa naše lade, ali kjera je, se ne vem. Evo, tole bo pa kosilo zgleda, lejte, kako so nam lepo zrihtali. Evo, tole bo za me, bom navalil. Tole, a je čebula ali so kalamari, ne vem. Kaj tole pa še ena zelenjavna zadeva, super bo. Se spet bližamo eni zanimivi novi točki, lejte, tole bo nekaj. Ne vem kaj drugače, pa lejte, okolica, otoki, vse posod. Lejte, tle sem stopil na tole plavu, bi si jih malo pod plate sežgal, tukaj je vroče. Tako da vročina je kar, ampak pod palubo je kar dober. Evo, tako da nas bojo zdaj odpeljali na obalo. Zdaj samo projekt, da sem tle dol prišel, brez da bi vodo stopil, evo, tako kot tale ženska. Drugače pa da vidimo, kaj nas čaka tukajle. No, tole. Ok, my friend, 145. Ok, thank you. Tole, kaj bi bilo? Ne vem, je pa lepo. Se pa vsi slikajo tle, mogoče kaj v cunami, ali ne bi vedel. Evo, bom to doma naštudiral. Gremo naprej pogledat. Tlele je neka plaža lepa.
po urce kao imamo tukaj časa. E, kopat se še ne bom šel. Ko sem pol veslano, gledajte kako je tale utoček ful dober. Ful, aha, gledajte, tole bo pa nekaj zame. Stopnice. Stopnice. Da vidimo kam se pride, ja, po mojem se ne predeleč. Evo, tu je James Bond otok. Ne vem zakaj James Bond, da so James Bonda tle snemali ali kaj tacga. Ja, 74. leta so tle snemali James Bonda, The Man with the Golden Gun. Sem gledal tega James Bonda, ki vem, ko sem bil otrok, je bilo to zelo popularno. Veš, da vidim, a te štenge žal ne bojo še nekam deleč. Sem mislil, da bi šle gor na kakšen vrh, tako ko par dni nazaj, če se spomnite, pa pol top razgled, pa tako naprej. Pa žal ni to. Ja, no, dobro, bomo pa nekam drgam prišli. Zmeram se nekam pride. Lejte, tlo lebo je dobre slikce. Bojo in štenge grejo še nekam drgam. Super, super, super. Upam, da se tole čim dlje nadaljuje. Evo, ko si jaz nekaj zaželim, je pol konc. Se mi zdi, da se tlele ne huje, ne? Pa se ne. No, čakajte. Tlele, da vam še pokažem. Tole, dajte. Super. Tle zgleda, da prideš še na eno plažo. Aha, tle so tudi parkirani. Eni čovenčki. Mogoče pripeljejo koga. Mogoče sem kaj čakajo. Ne vem, no, ampak gledajte. Se bo za sprehodec, se bo. Dobro, da sem tole šel. Lejte, kaj zanimivo tole. Tam je sicer vece. Zanimivo in lepa plaža. Imajo tle lepot. Imajo. Evo, lejte, tudi tle smo jo srečali. A sred je šla. Ste videli to? Kaj je dobro. Ste videli, napadla je žensko. Taj pa žleht. Baraba, kapo je hotla vzeti. Da vidimo, to treba paziti. Opica, opica. Ti si žleht, a? Ti si žleht, a? S teboj se ni za zajebavati. Ne, ni se za zajebavati. Tle bo zdaj ljudje imeli problem, je tmen, bo te vedeli, da bojo imeli. Ker bo na enega skočila. Ste videli to? Ste videli to? Ste videli to? Se bom pa tudi jaz pobral. S temole sedi se zajebalo. Zdaj sem pa zajebal vse. Dva čovna sta stala. Zato, ker jaz nisem na dobrem čovnu bil. Uri imajo tudi iste barve. Sam še teki BB piše, tako da sem 10 minut sem zajebal vse, tako da sem kar razočaran sam nad seboj. Iskali so me, matrali so se.
kar narodno mi je. Ne, na unem načelno sem bil. Bedak. Evo, prihajamo na novo lokacijo. Tole super zgleda. Ne vem čisto točno kaj bomo. Ampak, glejte, kolikor je videti, tole ne bo slabo. Zgledam spet še s tem majhnem čovnički, mi to sicer ni čisto nič všeč, ker moram pol stvari tle postati. Ne vem. Tole bo vsekakor zanimivo, spet gremo v eno jamo. Upam, da na drugi stran pridemo nekam ven. Pa neka laguna, pa to drugače, pa lejte, ful fantastično vse. Uf, kaj je to lepo. Evo, gremo not v jamo. Vidim na drug stran luknjo. To zanimivo. Kakšne zadeve tu se obstajajo. To bi si mislil, so pa valovi, moraš pa paziti, da se ne po glavo butno. Ne? Sem malo hotel mu pomagati, pa sem najbolj še za jo. Sej majster tu vlada. Že ve, je pa, če bi se tule butnil z glavo, v tele dol, ki visijo, ne bi bilo fino. Ja, evo, lejte, tako, ko sem pričakoval. Čudovita lagunca, lejte to. Wow. Sam stoj pa glej. Evo, tle se zadeva zaključ. Tako da zdaj me bo tale majster nazaj odpelal. Več pa zanimivo, kakšna luknja na ratava. Uf, res noro. Tale izlet je bil do zdaj najboljši, če mene vprašaš. Zdaj me še tukaj le malo majster pele. Ajte, super, super lepo, ajte. Pa tam tudi naprej lepo, mislim. Če to ni raj na zemlji, pa lejte, tam v zadju, ima na stotine otokov, no. Ne bom rekel, na tisoče. Ajde, pa da ne pretiravam, bom rekel, par sto pa sigurno jih je. Lejte, tle so nam pa zrihtali, nekje so nam slikali in zdaj nam pa to prodajajo za 200 batov. Lep spominček pa jaz sem kupil tudi zato, da imam, ne da imam spomin, ampak zato, ker so res pridni vsi in se trudijo, sem jih prav gledal, pa sem rekel, Madonna so pridni, moram neko napitnino dati, ker nima nikjer nič, dober, verjetno to je neka napitnina, če tule kupiš. Tlele zdaj gor so pa tisti, ki niso kupili, tako da tudi tu se je težko prvoščati. Zdaj smo prišli pa še na zadnjo lokacijo. Imena vam ne morem povedati, ker to so take čudne imena, da si jih jaz ne morem zapomniti. Tle bomo eno uro, lahko se kopamo. Po mojem bo hiter minilo, drugega pa ne vem, če je kaj zavideti. Mislim, da imamo sam kopanje tukaj. Na plaži je takole, super. Jaz moram najprej nekaj spiti. Pol se grem pa kopati in glih tlele sem šel, tamle sem se lejte vso, nem spil nekaj, naročim Coca-Cola, nimajo, naročim Schweppes, nimajo. Mi prinese Sprite, Sprite pa namaram, tako da se moram preseliti. Pa je takale fina lokacija tlele, pa senca, pa še tamle lejte tistele dva čovna, ki gresta, se bo tlele fenomenalno zakopati. Evo, zdaj enega pa tle vodo sem pizda, ki glih tlele prihajajo s tem kurčevim skuterjem. Sranje. Da vidimo, koliko je topla, koliko je mrzla. Mislim, da, ja, pretopla je, več kot 25 stopinj, sigurno, tako da. Je pa lepo fino mivka, tako da, tule bo vrhunsko. Odnesem kamero ven, ki jo nočem dati pod vodo, da vsak slučaj kaj novo, da ne bi crknila. GoPro malo sumen, da mi je crknil, zato ker sem ga v otmu, čeprav GoPro je za vodo, ne, tako da je to to. Pa daj, da to bom semle predstavil, da bom mu bolj naučil tele moje stvari.
Ful so bili dobri teli, tako da sem dal napitnino, pa vidim, da tudi drugi dajo, tako da super me veseli, ker tole res laufalo k urca. Se vidi, da imajo s turizmom izkušnje in tu ni nič neki napu, vse imajo poštivano. Evo, prispeli smo spet na pomol, tle na kopno. Tole je moje zadnje javljanje, ker se veste, v hotelu imam tema, pa še tale slabo temi snema. Tako da, lejte, dan je bil čudovit. Sej to ste videli po video posnetkih. Če še niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite. Jutri bo pa še bolj zanimiv izlet. Bo bolj naporen, ampak bo bolj zanimiv. Ne bo morje, bo po celini, ful zanimivo. Ful, tako da, glejte, bo rafting, sloni, zipline, slapovi, ful bo dobro. Tako da, glejte, jutršnjega, ki bo objavljen pač jutri. Neč to bilo za danes. Lep pozdrav iz Tajske. Pa se vidimo že jutri v novem videu. Moram kar hitati, veste, da bom tle dubil sedež dober v kombiju, pa tako naprej, ne.